Frančkova Odeja. Franček se je znal čisto sam zadrsati po rečnem bregu. Lahko je celo spal čisto sam, če je le dobil pravljico za lahko noč, topel objem in svojo modro odejico. Nekega dne pa... Bodi pri miru. Ne poskušaj uiti, Odeja. Ne moreš kar naprej z mano. Mami, se spomniš, da sem Odejo včasih neprestano nosil s seboj? Ja, zdaj pa ne več. Ne? Zdaj jo potrebujem samo, kadar je vihar in po noči in če grem čez noč k teti Želvi. Ne samo? In zato jo morajo dobro oprati. Tako znošena je in pokrpana, da se kome še drži skupaj. Tete Želve se sploh ne spomnim. No, Franček, zadnjič si jo videl, ko si bil tako majhen. Zares? To je bilo že zdavnaj. Kakšna pa je, mami? Ima teta Želva rada hrošče in zna voziti kolo? Nič ne skrbi, lepo se boš imel. Ja, saj bova s samom imela najino odejico. Fuj, smrdljivi mali ohrovtki za večerjo. Ah, Franček, brstični ohrovt pa res ne smrdi. Jaz nisem marala zelja. Zelje pa res smrdi. Beluši, ti smrdijo še bolj kot ohrovt in zelje skupaj. Še najbolj smrdi pa brokoli. Franček? No, meni je všeč. Samo pa brstičnega ohrovta ne mara preveč. No, vsaj poskusiti ga moraš. Ampak mislim, da mu vseeno ne bo všeč. Dobro se moraš naspati samo. Pri teti Želvi bova počela vse mogoče. Doživela je veliko dogodivščin, povsod je že potovala. Povedala nama bo ogromno prima zgodb. Živi v strašno veliki hiši. Krasno bo, boš videl. Nočko samo. Hej, kje je Odeja? Odeja! Odeja! O ne, nije! Mami, oči, ne morem je najti! No, Franček, počasi. Odeja! Povsod sem pogledal, ni je več! Še enkrat poglejva, pridi. No, kaže, da je ni nikjer. In pozno je že. Zakaj ne greš nazaj spat? Jo bomo zjutraj poiskali. Aha, sem vedel, da sem jo nekam pospravil. Glej, Franček, moja stara Odeja, taka kot tvoja. Pomagala mi je, kadar sem bil v škripcih. Prepričan sem, da bo tudi tebi. Mogoče. Hvala, oči. Lahko noč. Nočko, Franček. Sladko spi. Očkova Odeja je v redu, ampak ni kot... Se spomniš velikega viharja samo? Grmelo je in se bliskalo in zaradi Odeje naju ni bilo strah. In ko sem se skregal z medvedom, me je malo potolažila. Ali pa takrat, ko sem pojedel preveč redkvic, z Odejo sem masiral trebušček, pa me ni več bolel. Tale Odeja pa ni taka kot moja Odejica. Še sliši se ne tako. Sploh ni enaka kot moja. Kako bova šla k teti Želvi brez Odeje samo? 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 Tukaj si. K teti Želvi ne bi mogel brez Odeje in še brez tebe. O, dobro jutro, Franček. No, ti je moja Odeja pomagala spati? Saj je v redu, oči. Ampak mislim, da bom vseeno poiskal svojo. Bojim se, da smo preiskali že vso hišo in nismo... Že v redu, mami. Grem vprašati medveda, mogoče jo je on videl. Zakaj si tak, Franček? Ti je mama spet dala brstični ohrovt? Še veliko huje, medved. Sploh ne morem najti Odeje.
Odeje ni nikjer. Aha, in jutri greva k teti Želvi. Ubogi Samo še nikjer ni prespal brez Odeje. O, to je grozno. Si jo mogoče ti, ki je videl medved? Oprosti, Franček. Veš kaj, moja mama pravi, da ne bomo rabili Odeje, ko bomo veliki. No, mogoče si že velik in Odeje ne potrebuješ več. Mogoče. Ampak veš, skrbi me za Sama. On še vedno zelo potrebuje Odejo, zato grem pogledat, če jo je videla Bobrovka. Čakaj! Lahko si sposodiš zajčka. Mogoče bo Samu lažje, če bo šel še zajči. Ampak samo za eno noč, prav? Zajči? To je res lepo, medved. Ampak to ni isto kot Odeja. Ne Samo? Vseeno, hvala. Dio. Adijo, Franček. To je strašno. Poglej, a vidiš, tukaj je ni. Odejo boš potreboval na obisku. Vsak potrebuje tolažbo, kadar gre na obisk. Aha, še posebej Samo. Ja, res, še posebej Samo. Posodila bi ti Odejo, Franček, če bi jo imela. Ampak imam samo medvedka in ta ti prav nič ne bi pomagal, kaj ne? Vseeno, hvala, Bobrovka. Najbrž morava še kar iskati. Hej, počakaj, najbrž ti lahko posodim medvedka, ampak samo za na obisk. Posodiš mi meda? Ja, ampak takoj po kosilu mora spati in zapeti mu moraš pesmico in ne maraš žele bombonov, če ne pobereš ven zelenih in... Hvala. Je že v redu, ampak samo Odejica bo dobra za Sama. In zame. Kaj je? Medvedek pravi, da vprašaj lisjaka. Odlična ideja. Hvala, Medo. Ne najdeva Odejice, lisjak pa sva že povsod iskala. Pa kaj potem? Vse samo Odeja. Moj oče pravi, da ne potrebujem neumne Odeje, da lahko zaspim. Hej, mogoče je tudi ti ne potrebuješ. Mogoče. Ampak kaj pa oni, lisjak? Oni? To je drugače. Tudi tukaj je ni. Oprosti, Zlatka. Ne vem, kje naj še iščem Samo. Mogoče ima lisjak prav. Mogoče Odeje ne rabiva več. Mami pravi, da je teta Želva zelo prijazna, veš? In imela bova še očetovo Odejo. Poleg tega, če te bo strah, lahko splezaš v moj oklep, veš? Solatne palačinke. Dobro jutro. Dobro jutro, Franček. Vidim, da si mojo Odejo že dal v kovček. Aha, hvala, oči. Si še vedno prepričan, da greš na obisk teti Želvi? Ja, s Samom sva se pogovarjala in se zmenila, no, da bo vse v redu, ne Samo? Fuj, fant, nekaj precej smrdi. Fuj, zelo smrdi. Mislim, da vem, odkot tako smrdi. Odejica! O, pa res. Zato je torej zadnjič tvoj brstični ohro v trenutku izginil. Tete Želve se dobro ne spomnim, ampak stavim, da ne mara preveč smrdljivih Odej. Srečo imamo, dovolj časa je še, ampak rabila bom pomoč. Tako, vseeno mi je, kaj pravi lisjak, vesel sem, da še imava Odejo, kaj ne? Jasno, Odeja je dobra prijateljica. Hvala, oči, sej v redu, ampak... Sej vem, rumena Odeja je moja prijateljica in modra Odeja je tvoja. Točno. In ne pozabi na prosim in hvala. Ne bom. Imaš svojo Odejico?
V resnici je samom sploh ne potrebujeva, ampak vseeno je dobro, da jo imava. Če bo teta želva postregla z brstičnim ohravtom.